Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o hujšanju, o pozitivnem mišljenju in predvsem o glikemičnem indeksu. Tisti, ki že dolgo časa spremljate, ki imate vse moje knjige, ja, tisti veste veliko o tem in dejstvo je, da tisti, ki ste Montinjaka preštudirali, ja, ampak dejstvo je, da v knjigi, ko imajo hormoni žur, sem skombinirala znanje. Eno je iz Montinjaka, druga je hormonska dieta, spimo in hujšajmo, naslednja je pa dieta, ki vključuje se prav zasvojeno z ogljikovimi hidrati. In vse te diete sem preizkušala na sebi in sem prišla do zaključka, da nobena dieta v popolnosti ne drži za mene. Recimo, Montinjak pravi, da lahko zjutraj ješ žemljice, jaz sem po žemljicah padla dol. Recimo, dieta zasvojena z ogljikovimi hidrati pa pravi, da lahko ješ, v bistvu, da moraš ves čas samo beljakovine jesti in da lahko samo pri kosilu ješ vse. Medtem, ko dieta, po, recimo to hujšanje v spanju, mi pa všeč, predvsem, kaj je za večerjo, da stimuliraš hormonsko ravnovesje in predvsem presnovo, čez noč pa, da ti odvečno maščobo telo pretvarja v energijo in obnovo čez noč. No, v glavnem, jaz sem na konc koncev skombinirala vse skupaj in nastala je ta knjiga, ko imajo hormoni žur. No in zdaj, če pogledamo tisto osnovno znanje, kar moramo razumeti, lejte. Če se boste naučili kombinirati hrano po načelu srednjega glikemičnega indeksa, pomeni, da lahko jeste praktično vse, pomembno pa je, da je obrok, se pravi, ko začnete jesti, pa do takrat, da nehate jesti, je to obdobje ene ure. Načeloma jaz delam pri sebi na ta način. Ko začnem kuhati, dam nekaj v usta, zato da na koncu ne požrem vse. Zdaj pa kaj? Včasih, a veste, sem bila na ta način, ko sem začela kuhati. Aha, ne smem tega, ne smem tega, ne smem tega, pa sem pa že toliko lačna, pa sem en košček čokolade, pa se bom itak pol jedla kosilo, pa sem bila pa sama nase jezna. No, zdaj sem pa začela drugače delati. Ko kuham kosilo, jaz takrat, če sem lačna, pojem košček sira ali pa nekaj namočenih mandlov. Predvsem nekaj, kar vsebuje beljakovine, zato da lahko počakam do kosila, ne, do takrat, da je skuhano. Se pravi, to se že šteje kot prvi obrok, kot neka predjed. No, potem, ko skuham kosilo, načeloma jaz imam kuhano vsako kosilo v pol ure, nimam kaj pacat dol, tukaj noter imate recepte, kako sestaviti obroke, da boste skuhali to v pol ure. No, in potem seveda pojem in to mora biti v eni uri. In brez slabe vesti lahko po kosilu pojem neko sladico, ki nima toliko sladkorja, predvsem pa takrat, ko se odpovem krompirju ali testeninam med kosilom in potem brez slabe vesti pojem po kosilu tudi torto. No in na ta način, lejte, to je načelo srednjega glikemičnega indeksa. Kaj je pomembno, da razumemo pri načelu srednjega glikemičnega indeksa? Se pravi, če jemo neko hrano, ki ima ogromno sladkorja, in zdaj tukaj noter boste lahko pogledali, recimo, kuhano korenje ima glikemični indeks 85. Če kombiniramo kuhano korenje ali kuhan krompir, ki ima ravno tako zelo visok glikemični indeks, ali pa recimo pečen krompir, ki ima glikemični indeks kar 95, v tem primeru, če v istem obroku jemo kar nekaj od beljakovin, pride do, se v bistvu izniči. No, zadnjič me je ena gospa vprašala, kaj pa teorija, ko so nekoč govorili, tudi sama sem mislila, da to drži, če jemo v istem obroku krompir, meso in zelenjavo, da to ni dobro za želodec. Tudi tisti, ki berete knjige, a veste, kje je pisal, v knjigi Pet Tibetancev, noter piše, da tibetanski menihi ne jejo nikdar več kot eno ali dve vrsti hrane, zaradi tega, ker te kombinacije ne grejo skupaj. Ja, res je,
ne vem, koliko je resno, ampak jaz se držim bolj zdrave kmečke pameti in zdrava kmečka pamet govori, da naši predniki so preživeli s tem, da so jedli načeloma meso, krompir pa zelenjavo oziroma meso so jedli zelo redko, jedli so pa nekaj od beljakovin, ker če gledamo, lejte, če so jedli joto, je bilo noter nekaj narezanega suhega mesa, če so jedli ješpren, je bilo nekaj suhega mesa noter, niso velike količine tega jedli, ampak so jedli. In recimo, če so jedli, dobro, zdaj za joto ne morem reči, ampak recimo, ješpren so dal noter fižol. Fižol je dejansko rastlinski vir beljakovine. No in zato je tako pomembno, da pri vsakem obroku nekaj pojemo od beljakovin, ker v nasprotnem primeru se nam sproži lakota. In takrat, ko vidite, zdaj vam bom narisala glikemični indeks, se pravi, če pogledamo, kako niha sladkor v krvi. Zjutraj začnemo zajtrk in pojeste nekaj, kar ste navajeni jesti. Recimo, krompir pa, ne krompir, kaj sem jaz obstala. Če pojemo za zajtrk kruh in med, kruh, recimo, če je bel kruh, ima glikemični indeks 75, med ima glikemični indeks 65, če to seštejemo skupaj, 65 plus 75 je to 140, deljeno z dve živili je to 70. Kaj to pomeni? Naenkrat vam zraste sladkor v krvi, potem vam pade sladkor v krvi in tukaj padete dol. In dobite informacijo v usta, kaj sladkega. In začnete iskati kaj čokolada. No in pojeste čokolado, vam spet naraste sladkor v krvi, spet pade sladkor v krvi in padete v začaran krog. Zato je pomembno, če boste jedli kruh in med, namesto navadnega kruha uporabljate recimo ajdov kruh. Ajdov kruh ima glikemični indeks 45 in med in skodelico mleka ali jogurta dejansko ostane sladkor v ravnovesju. Sladkor ostane v ravnovesju, če je skupni glikemični indeks tam okrog 30 do 35. In to pomeni, da ostane sladkor v ravnovesju in da vam predvsem vas ne popade želja po cukru. Tisti, ki spuščate obroke, se vam začne dogajati, da ja, nekaj časa terate, pridete do hladilnika, pojeste vse, kar je možno, cel hladilnik in potem na koncu sami sebe obtožujete, da spet sem jedla. Zato je pomembno, jejte na 2 uri pa pol, da sladkor ostaje v ravnovesju. Naslednja zakonitost, da sladkor ostane v ravnovesju je, ali imam pri vsakem obroku nekaj od beljakovin in še ena zadeva, ali imam nekaj od vlaknin. In če se boste tega držali, lejte, boste videli, da boste zmagali. Vse to sem opisala v knjigi, ko imajo hormoni žur in tisti, ki ne morete shujšati, vam povem, da tukaj notar so recepti, primeri, kako lahko dejansko kombinirate hrano. No in danes sem enemu paru razlagala, kako jaz pri otrokih sem, veste, nekaj od mesa, recimo njoke bi jedle. A ne? Zdaj, kako njoke spraviti skupaj, da nastane dober obrok. No in smo spet pri Mercedesovem znaku. Mercedesov znak pa pomeni, poglejte, če gledamo njoki ali pa nek štrukli ali pa ne vem, nekaj taga, kar je v bistvu močna ta hrana, ne? Po močna ti hrani boste tako in tako padali dol. Se pravi, če bi otroci radi jedali njoke, njoki imajo glikemični indeks okrog 80, potem poleg njokov recimo bolonska omaka ali pa recimo smetanova omaka, ravno tako energijska bomba. No in zdaj pogledajte, na ta način, to je v glavnem energijska bomba, sem pa zraven dala kuhano zelenjavo, se pravi kuhan brokoli v slani vodi in poleg tega sem popekla meske. Mi smo to poimenovali meski. Se pravi, kaj pa so zdaj ti meski? Piščančje meso, samo popekla, mislim, jaz ga dam mečkano polno zrnato moko in potem ga popečem na maslu. To je tik tak narejen. In zraven solata. In to je kombinacija, se pravi, čeprav jemo njoke z neko omako, zraven še brokoli, mečkan meskov in solato in je to to. Zdaj pa kaj pa pri otrocih, ki ne jejo mesa, ali pa pri vas, ki ne jeste mesa.
V tem primeru imate mečken večji izziv, zato ker na koncu bo to postala energijska bomba. Manjka vam beljakovin. V tem primeru popijete za predjed en kozarec jogurta. Če ne pijete jogurta, v tem primeru lahko namočene mandle recimo, ali pa mandlovo mleko, v glavnem vsakem primeru rabite pri obroku nekaj od beljakovin. Kaj se zgodi, če nimate zadostno količino beljakovin? Predvsem rastni hormon se ne more tvoriti pri otrocih, pri vas se pa začne razgrajevati mišična masa in najprej upadete, dobesedno vam pade to dol vse in nastanejo tukaj mešički in zgleda tako, kot da bi imeli tukaj hrčkove vrečke, a veste, tiste vrečke za hranjenje. No tako da v glavnem, vse to sem res opisala v knjigi, lejte, osnovno znanje, jesti morate, telo rabi določene hranilne snovi, dejstvo pa je, da tista hranilna snov ali pa skrivna sestavina pri vsem skupaj, ja, vem, omega 3 pa C vitamin, je pa seveda pozitivno razmišljanje. Poglejte, če jaz vsakič, ko se pogledam v gledalo, sama sebi rečem, spet si se zredila ali pa spet si se postarala, normalno, da bom zmerom bolj slabo. Zato, dejte si ponavljati pred ogledalom, v meni je moč spremembe, jaz zmorem, verjamem v sebe, jaz vem, da zmorem, jaz sem zdravje, jaz sem vitka, jaz sem mladost, jaz sem dobro. Gre se za to, da sami sebi govorite dobre stvari. Lejte, lahko mi ne verjamete, pa začnete sami se ponavljati zdajle, kako vas boli glava in boste točno videli, da čez 5 minut boste imeli glavobol. Po drugi strani pa, če sami sebi začnete govoriti, da ste dober, ne da si lažete, ampak dovoljujem, da se v mojem življenju zgodijo čudeži. Dovoljujem, da se zgodijo dobre stvari. Ne vem, vzemite karkoli za pozitivno mišljenje, ja, lahko vzamete seveda moje karte prehodov na vodobo in boste videli, katero koli sporočilo boste potegnili, bo ta pravo za vas. No pa da vidimo, katero sporočilo je ta trenutek dobro za vas. Bodite hvaležni za izkušnje, ker ste na koncu določene poti. Bodite hvaležni za vse, kar vam prinaša življenje. Zaključek poti prišel, pa ni konč življenja, ampak očitno konec nekega življenja, kjer ste živeli v neki nevednosti in ste imeli občutek, da ste žrtev nečesa. Lejte, še ena stvar, tukaj noter v knjigi, ko imajo hormoni žur, sem napisala na strani 50 je, pozitivne misli, v katere lahko verjamete. V življenju sem vodena, zaupam lahko sebi in drugim. Meni pripada ljubezen, učim se, kako dajati in kako sprejemati ljubezen. Hvaležna sem za vse dobro v mojem življenju. Življenje me podpira, sem ljubljeni otrok stvarstva. Zame in za mojo družino je vedno poskrbljeno. No in potem sem jaz vse te trditve posnela na diktafon in sem jih začela poslušati pred spanjem. In zdaj sem vam olajšala to delo. In skupaj z Matejo Bobek sva posneli na ključek vse te pozitivne trditve, da jih lahko poslušate in v avtu, lahko jih poslušate pred spanjem. In zadnjič mi je ena gospa napisala, to je ključek kristalni prehod v novo dobo, da ona posluša to med, po noči se zbuja in ne more spati in ona začne to poslušati in jo pomiri in se dobro počuti in zaspi. In ta nova sporočila pronicajo v njeno zavest in podzavest in je vedno bolj dobro. Tako da, lejte, rešitve obstajajo, res obstajajo. Iskreno vam želim pomagati na tej poti. Ja, tudi mene življenje premetava, ne misel, da jaz sem pa kot ptička na veji pa nobenih težav. Mogoče jih imam celo več, kaj vi. A veste, dejstvo je, da vsak izmed nas ima neko šolo učenja. In zdaj vidim, koliko je dolg tale video, vam želim povedati eno zgodbo. Ravno zdaj sem razmišljala o 2 leti nazaj se mezi, ali pa 3 leta bo letos, kar sem z mojimi dekleti smo šle na križarjenje. In smo šle iz Trsta, pa potem v Grčijo, pa nazaj v Benetke, pa v Trst. V glavnem. No in na tem križarjenju se je kapitan ladje
pač me je parkrat povabil na pijačo. In v glavnem, na koncu me je povabil na križarjenje po Bahamih. Tako da, če je kakšna blond, če hoče iti na križarjenje za ston na Bahame, lahko gre. Jaz ne bi šla za ston, v glavnem. No in v glavnem šla sem z njemu na pijačo, ja, malo sem blond. Imela sem rojstan dan in se nekaj s tem kapitanom pogovarjava o horoskopu, o zvezdah in ona reče nekaj o zvezdah in se reka, ja, da me zanimajo, pač tako astrološko zvezde. Nisem dobro razumela očitno, kaj je hotel, je rekel, če jih in sva šla gledat zvezde in se reka, kam sem se zapletla, kako se bom zmotala ven, ker dejstvo je, če greš gledat zvezde, ojoj, v glavnem. In mene imajo očitno angelni radi, ker v glavnem, bilo je sred poletja, veter je začel tako pihat, v bistvu burja, da je ladjo, križarko, nagnilo po strani, ne vem v kjero smer, v glavnem vrata na teraso se niso mogla odpreti in potem sva skozi druge vrata šla ven, ker jaz sem še kar razmišljala, kako ne se zbotam iz tega ven, v glavnem in na koncu se reka, no ja, bova drugič gledala zvezde, sem ušla, v glavnem, no kakorkol. Te Benetke so tako zanimive, no in takrat sem imela rojstan dan, to je bilo ravno za moj rojstni dan in moja dekleta, moje tri hčerke, so mi za rojstni dan kupile vožno z gondolo po teh kanalih. In nekdo se je tam na Markovem trgu pojavil z nekimi vrtnicami in mi porinil tiste vrtnice v roke in potem je hotel pač denar, jaz sem oplačala in sem bila tam pa seveda z vrtnicami. No in ta, v glavnem pri gondolah so bile vrste, ampak en je bil pa brez posla. In ta brez posla je imel zajčjo ustnico, bil je tak mejčkan. V bistvu, zmed vseh teh nabitih gondolerov je bil ta najgrši. No, in mi smo šli k temu. In sem mu moja dekleta povedala, da imam rojstni dan in potem mi je pel za rojstni dan v vseh jezikih, kar je znal, vse najboljše za rojstni dan. Tanti, auguri, happy birthday in tako naprej sploh v vseh jezikih, kar je znal. In on poje po teh kanalih. Jaz sem bila prav ganjena do solz, tako je bilo lepo. In zdaj si predstavljate, on s to zajčjo ustnico poje. Mi smo bile, veste, štir blond v njegovi gondoli. In tam so bili pa drugi tisti nabiti gondoljeri s Kitajci, ki so gledali v ekrane. Tako da, prav tisto zanimivo je bilo. In dejte iskati lepe spomine, ker lepi spomini vam bodo večali pozitivno energijo. Ište to, kar vam veča energijo. Ker lejte, to, kar vas osrečuje in kar vas je osrečevalo, vam bo dvigoval hormon sreče. Vse, kar dviga hormon sreče, spodbuja tudi topljenje maščobe, zmanjšuje stres, vpliva na dobro počutje. In vsak izmed nas ima kakšne take spomine, iščite dobro v ljudeh, pri sebi, v svojem življenju, ker to vam bo povečalo količino dobrega v vašem življenju. Tako da, ja, tale video je ratal dolg, mogoče tole hujšanje na začetku, pa ta zgodba čisto izven konteksta, ampak predvsem na samo hujšanje in na stresni hormona, ne, lahko vplivamo z lepimi spomini. Tako da, ište pri sebi in pri vseh ostalih samo dobre stvari in boste videli, čudeži se dogajajo. Imejte se lepo, uživajte in predvsem imejte sebe radi.